Prebrala bom nigerijsko ljudsko pravljico z naslovom Krvoločni lev in pavijan. Neskončno daleč od nas leži dežela, v kateri se razprostirajo puščave in savane. V njej živi veliko divjih živali. V daljnih časih so bile živali v savani hudo prestrašene. Njihov kralj je bil namreč lev. Kadar se mu je zahotelo, je stresel svojo grivo in šel na lov. Požrl je vse, kar mu je prišlo na pot. Zato so se ga živali bale in so neprestano budno pazile na vsak njegov premik. Nekega dne so se zbrale na posvet. Zdaj pa je tega dovolj, je rekla zebra. Ta lev, naš kralj, je krut in požre vsako žival, ki mu pride na pot. Bolje bi bilo, da bi žrebale, katero od nas mu pošljemo za kosilo. Druge bomo pa živele vsaj nekaj časa brez strahu in skrbi. In res so se tako dogovorile. Napisale so levu pismo in ga prosile, naj milostno odloči. Levu je bil predlog všeč. Sporočil je živalim, da se hoče samo vsak dan najesti, one pa naj za to poskrbijo. Odslej so živali vsak dan žrebale, katera bo šla k levu in se ne vrnila več. Nekega dne je žreb zadel pavijana. Temu pa ni bilo prav nič všeč, da bi ga lev pohrustal. Zato je začel ščuvati k uporu. Bratje in sestre, je rekel, to je preneumno, da se prostovoljno pustimo požreti levu. Poskusimo ga prevarati in se znebiti njegovega kraljevanja. Ko so živali to slišale, so se mu ene smejale, druge pa se zgražale, češ da je ponorel, ker si drzne upirati se kralju. No, prav bom pa sam uredil, je skomignil pavijan in odtlej ni rekel nobene več. Drugi dan, ko bi moral k levu, je ostal na svojem drevesu in se ni ganil od tam. Lev je bil strašansko jezen. Ves dan mu je krulilo v želodcu, živali pa nobene nikjer. Pavijan se je pojavil pri njem šele zvečer. Spoštljivo ga je pozdravil in ga povprašal po zdravju. Lev je zarjovel nazaj. Kaj je zdaj to, da prihaja šele zdaj? Tako je bilo, je rekel pavijan. Ko sem se zjutraj odpravil k tebi, so me pospremili bratje. Srečali smo nekega leva in povprašal nas je kam pa kam. Vse smo mu povedali po resnici. Tedaj se je lev razjezil in je rekel, da je on kralj, ne pa ti. Požrl je vse moje brate, samo jaz sem ušel in zdaj sem tu. Ne upam si ponoviti besed, s katerimi te je žalil. Te besede so leva hudo razjezile. Kdo je ta ošabnež? Pelji me k njemu, da se spopadeva, je zarenčal. Prav pa pojdiva, veliki kralj, je rekel pavijan in leva popeljal do oaze, sredi katere je stal globok vodnjak. Tu notri stanuje, zagotovo ga boste uzrli. Lev se je sklonil nad vodnjak. Globoko spodaj je na vodni gladini uzrl svojo grivo, svoj gobec, svoje zobe. Glasno je zarjovel in se vrgel nad strašnega leva, svojega tekmeca, ki ga je žalil in mu kradel živali. Padel je v vodnjak in utonil. Tako je pavijan rešil živali pred krvoločnim levom.